pomemben, tako kot vsa zadnja leta. Mislim, da je bilo leto še posebno, kajti vsaj na mali trasi se je Frani pridružila zadnja etapa dirke po Sloveniji in praktično odgorele vse je bila, je bilo vse, kar živi ob trasi, ob cesti in že več, kot sem povedal, to je naša dirka po Flandri. A je epidemija verjetno narekovala kakšne posebne pogoje? Je, vendar mislim, da je bila epidemija tudi preklicana v soboto strani slovenske vlade in to se je verjetno tudi poznalo pri publiki ob cesti, kajti bila je zares številčna in ne bi rad izpostavljalo ljudi, ki živijo ob trasi, enostavno vsi so bili enkratni. Hvala lepa. Hvala.